Fakulteta za organizacijske vede je članica Univerze v Mariboru in ima sedež v Kranju. Že več kot 60 let razvijamo področje izobraževanja, znanstveno-raziskovalnega in strokovnega dela s področja organizacijskih ved v Sloveniji in mednarodnem prostoru. Naše pedagoško delo je usmerjeno na 5 študijskih programov, ki jih fakulteta razvija tako na pedagoškem, znanstveno-raziskovalnem in strokovnem področju. V celotnem obdobju delovanja je fakulteta izšolala prek 20 tisoč diplomantov. Študijski programi se izvajajo na dodiplomski in podiplomski stopni, in sicer inženiring poslovnih sistemov, organizacija in management kadrovskih in izobraževalnih sistemov in organizacija in management informacijskih sistemov. Na dodiplomskih visokošolskih strokovnih študijskih programih izvajamo programa management v športu in krizni management. Skupaj s Fakulteto za zdravstvene vede Univerze v Mariboru izvajamo magisterski bolonski študijski program management v zdravstvu in socialnem varstvu. Na fakulteti se zavedamo, da je poleg pedagoškega dela potrebno in pomembno, da so študenti vpeti tudi v številne raziskovalne projekte, konference ter druge oblike aktivnosti, ki celovito izpopolnjujejo znanje in kompetence, ki jih kot naši diplomanti izkazujejo v delovnih okoljih. Ravno tako na fakulteti deluje karierni center, v okviru katerega imajo študenti od vstopa do zaključka študija možnost motiviranja, komunikacije in spodbujanja v smeri dodatnih strokovnih izpopolnjevanj ter podpore pri iskanju zaposlitve. Na fakulteti deluje tudi alumni FAU, ki študente povezuje tudi po zaključku njihovega študija. Poleg številnih aktivnosti, ki jih na fakulteti ponosno izvajamo, od raziskovanja, sodelovanja z okoljem, konferenčne dejavnosti in številnih drugih, je naše poslanstvo voditi razvoj organizacijskih ved v domačem in mednarodnem okolju. Na naši spletni strani najdete seznam akreditiranih visokošolskih zavodov in študijskih programov ter evalviranih višjih strokovnih šol skupaj s poročili strokovnjakov in odločitvami sveta agencije. Spletna stran je v celoti prilagojena osebam z različnimi oblikami invalidnosti in oviranosti.